Danes imam za vas eno prav posebno idejo in sicer kako greste lahko naravo s čim manj odpadki in imate tam kar piknik. Pa si poglejmo. Za piknik v vročih poletnih dneh izberemo tako senčno lokacijo, kjer se lahko skrijemo pod senco dreves. Piknik brez odpadkov pomeni, da prinesemo čim manj stvari, ki bojo šle na to v smeti in poskrbimo, da bomo čim bolj prijazni do okolja. Torej, prinesemo svoje kozarce, prinesemo krožnike, prinesemo deske in prinesemo seveda živila, ki jih lahko kupimo v svojo embalažo oziroma v trajnostno embalažo. Na pikniku, na travniku imam jaz najraje take jedi, ki jih ni treba pripravljati doma. Seveda jih lahko pripravljamo, ampak še lažje pa je, če samo kakšno zelenjavo ali pa sadje narežemo. Tukaj pa sledi nekaj idej, kaj lahko pripravite za piknik v naravi. Piknik brez odpadkov se lahko znajdemo na različne načine. Lahko kupujemo živila v svoje vrečke ali posodice. To so recimo oreščki, zelenjava ali sadje. Lahko kupimo kar celo lubenico in jo potem takole na dekici na pikniku narežemo. Drugač pa jaz dajem prednost izdelkom, ki so pakirani v papir ali v steklo. Torej, recimo kakšna pašteta, zelo prav pride kakšni namazi in to pašteto lahko seveda namažite na kruh, ki ga tudi kupite v svojo vrečko ali pa recimo pomočite narezane korenčke v pašteto ali nek drug namaz. Ali ga pa kar takole pojemo. Kozajčki. Na piknik lahko prinesete tudi kumare in tale kumara se nam že smeji, ker je zelo, zelo dobra za na piknik, če jo narežete ali pa kar takole odgriznete. Odpadek, ampak je organski odpadek, ki razpade v naravi, tako da lahko damo to v kakšno grmovje, a ne? Kaj? Jaz takole korenčak, le, pomočem v kakšno namaz, lahko tudi pašteto. Kaj imate pa vi najraje na pikniku? Dajte napisati spodaj kakšnega od svojih predlogov. Najboljše, da najdete eno tako lušno lokacijo, kjer se lahko uležete na travo, da imate kakšno senco, drugač pa pol uživate, si narežete, pa v miru kaj pojeste, pa če so kakšna igrala fajn za otroke, je tudi zato, da se pač malo poigrajo še naokolj. Na piknik se odpravimo s kolesom ali pa peš, ker tako bomo za okolje še več naredili. Kako greste pa vi najraje na piknik, peš ali s kolesom? Dejte napisati spode, ker me res zanima. Po pikniku ostanejo prevečkrat ostanki hrane, zato dejmo poskrbeti, da to porabimo, ker hrana ni za tja en dan. Lahko pri naslednjem obroku oziroma naslednji dan. Recimo sadje ali pa zelenjavo uporabimo pri naslednjih obrokih. Sadje lahko uporabimo v sadni solati, zelenjavo kot je recimo korenje ali kumare, če je to narezano, uporabimo čimprej v kakšni juhi, rižoti ali čem podobnem, zato da se ne bo posušilo oziroma osušilo in ne bo za kompost. Da dejmo poskrbeti tudi po pikniku, da bo čim manj odpadkov. Naš piknik se je zaključil, tako da zdaj gremo pa s kolesom dalje, čelada na glavo, ker za varnost je treba poskrbeti. Evo, takole vse napakiramo v prikolico, zato da je lažji vse pri tovor. Včasih je bilo tole bolj za otroke, zdaj imamo pa za tovor. Mi smo se odločili, da bomo piknik v naravi izvedli ob Koseškem bajerju, ker tukaj na PST-ju je ogromno enih kotičkov v senci, kjer lahko izvedete vaš družinski ali prijateljski piknik, pogrnete dekco in uživate. Tukaj greste lahko tudi v kol, malo na izleta v bajerju oziroma še naprej po poti in uživate. Kaj pa vi? Katero lokacijo po Sloveniji priporočate za tak družinski piknik v naravi, kjer lahko naredite tudi nek izlet? Dajte napisati spodaj. Želim vam čim več piknikov brez odpadkov oziroma s čim manj odpadki in se gledamo naslednjič. Čau, čau!